Novogoriški šahovski klub je uspešno izpeljal že 23. mednarodni šahovski turnir, ki ostaja največja tovrstna prireditev v Sloveniji. Zmago ga je popestril domači šahist Jure Škoberne iz Tolmina. Šahovski turnir nadaljuje svojo pot po ustaljenih tirnicah. Šahisti in šahistke, razdeljeni po rangu na A in B skupino, so ponovno igrali 9 krogov po švicarskem sistemu. Na novo pot pa je stopilo novogoriško šahovsko društvo, v katerem so poskrbeli za pomladitev v vodstvu. Po 17 letih je Stojana Karerja zamenjal Matjaž Lovišček. Vse držimo, upam, da bo tako tudi naprej. Šah žal ni tako popularen kot kakšni drugi športi. V šahu se obrača dosti manj denarja, ampak mi smo optimisti in z veseljem zremo v prihodnost. Sodniški ekipi turnirja se je kalil tudi domačin šahovskimi geni Gari Grosar. Uporabljali smo letos švicarski sistem Accelerated, to je neka novost, do zdaj tega nismo še poskusili. Pa tudi v bistvu zelo dobro je, da smo omogočili igralcem, razen povabljenim, da so lahko dvakrat vzeli baj, tako da so bili prosti, pa so dobili pol točke. Med najbolj izpostavljenimi šahisti, tudi tokrat velemojstri 9, je nastopilo, med njimi tudi boj za zmago, ki pa je bil zelo izenačen, tako da je šele po tretjem kriteriju Tolminec Jure Škoberne dobil minimalno prednost pred sicer prvo postavljenim Ukrajincem Andrejem Sumecem. Oba sta sicer zbrala po 7 točk. Noben ni pričakoval tega, najmanj pa jaz. Mislil sem, da si je ukrajinski velemojster zaslužil prvo mesto tudi zaradi tega, ker je igral v bistvu cel turnir na prvi deski, ampak očitno včasih sreča dejansko nagradi borbene. Na A turnirju je tekmovalo 84 šahistov, na B turnirju 43. Tam je bil najboljši Italijan Giorgio Rigatti.